Za dolgoletno, skoraj 20-letno vodenje turističnega društva Šmarješke Toplice je priznanje prejel Aleksander Durič, sicer tudi občinski svetnik, drugo priznanje pa je romalo v roke umetniškega vodje in dirigenta tamkajšnje godbe na Pihala Branka Ambrožiča. To priznanje mi pomeni, da so ljudje videli, da sem nekaj naredil v tem kraju. Neko zadoščenje imam, da je nekako s tem priznanjem ves moj trud, ki ga pa ni bilo malo, moram priznati, res poplačan. Ne. Človek rabi spodbudo takrat, ko je mlad, ko je na začetku poti. Mu nagrada nekaj pomeni in mu da novih moči za naprej, za delo, za ustvarjalnost. In to nagrado razumem kot eno spodbudo, pa ne samo zame. Brez teh mojih čudovitih godbenic in godbenikov vsega tega ne bi bilo. Občinsko nagrado je za številne športne dosežke tudi na mednarodni ravni prejela večkratna državna prvakinja v džiu-džitsu Tamara Strnad. Zelo sem vesela, da je v bistvu občina priznala moje športne uspehe in moj trud. Ponosna sem tudi, tako da. Pretekle dosežke v občini, predvsem pa razvojne načrte na gospodarskem in turističnem področju je v slavnostnem nagovoru izpostavila tamkajšnja županja. Kot osmeli vsekakor so izgradnja novih 6 enot vrtca in rekonstrukcija osnovne šole, nov turistični kompleks v Klevevžu, industrijska cona v Kronovem in pa seveda obnova stare šole v Beli cerkvi. Slavnostne seje sta se udeležila tudi župana pobratenih občin Cankova in Teplice nad Bečvou z Češke.